v sport načinu pospešek izgleda takole nekako. Pri avtohiši Kadivec se trenutno dogajajo ekodnevi in tudi naju so povabili, da spoznava Hyundaijevo električno floto in pa seveda tudi hibridno floto. Začel bomo pa danes kar s temle Hyundai Ionikom, ki je v bistvu 100% električen. Pa ker vsi oziroma vsaj večina nas avtomobile še vedno kupuje z očmi, je prav, da najprej pogledamo zunanjost. Meni se zdi tale Ionik kakor en brušen dragulj. Vsakič, ko ga malo bolj pobrusijo, malo bolj dodelajo, zgleda lepš. Na sprednjem delu itak paradni konj tega avta polni led žarometi, ki se lepo zlivajo s tole zaprto masko, ker gre seveda za električen avto, nekega močnega hlajenja je tukaj spredaj ne rabi, ima pa na vsaki strani ob znaku dve elektronsko krmiljeni lameli, ki se v bistvu po potrebi odpirata ali pa zapirata in tako ohranjata perfektno aerodinamičnost tega avta. Ta avto tudi nasploh velja za enega najbolj aerodinamičnih na trgu med električnimi vozili. A tudi tale platišča so oblikovana prav tako zato, da pripomorejo k boljšemu zračnemu pretoku skozi celotno vozilo. V zadnjem delu pa moja pozornost najprej pritegne tole deljeno zadnje steklo, ki ga v bistvu čuje tak mini spoiler pa zavorna luč, še boljš pa zgleda seveda od znotraj. Potem pa tukaj tudi antracit dodatki na zadnjem delu, ko deluje kot en difuzor, pa seveda brez izpušne cevi, ker je seveda električen avto. A ker je ta avto že od vsega začetka zasnovan kot ali hibrid ali pa celo električen avto, tudi prtlažni prostor ne trpi na račun tega. Odprejo se celotna vrata, tako da gre za pet vratenga in tudi prostora tukaj noter ne manjka. Pa še spodaj dvojno dno, da lahko še par malenkosti shranite na dnu. Moram povedati, da do zdaj na cesti sem videl ogromno enih belih Ionikov, ki dejansko ne izstopajo toliko. Tale zgleda pa prav luksuzen v tele modri barvi pa antracit dodatkih zunaj, pa svetla notranjost, ki pa res doda en tak velik step luksuznosti tega avta. Prva stvar, ki jo opazimo v notranjosti, je tale čudovita trobarvna kombinacija, se pravi, nekaj je črne te piano plastike, potem tale antracit siva prevladuje bolj v spodnjem delu, tako kot v zunanjosti, in pa tale svetla siva barva, ki je v bistvu nekaj delnega usnja, nekaj je pa tudi take malo bolj grobeno tip plastike. Zdaj pa, če se najprej osredotočimo na voznikov del, prvo je tukaj volan. Res, meni je zelo všeč oblika, tudi debelina je ravno prava in pa tukaj zadaj najdemo tudi te prestavne uhle, ki tukaj sicer niso namenjeni prestavljanju, ampak z njim določamo v bistvu 3-stopne rekuperacije pri zaviranju. Potem naslednja stvar, ogromno enih kontrol tudi na volanu, ta avto, moram priznati, da je res bogato, bogato opremljen. Od radarskega tempomata do nadzora sprednjega prometa. V bistvu vse, kar si v takem novem avtu lahko zaželite. Tukaj na tej strani za udobje opazimo tudi memory paket, ker je ta voznikov sedež tudi električno nastavljiv, tako da za dva voznika si lahko zapomne vse nastavitve. Potem tukaj na sredini seveda kot že pričakovano digitalen zaslon, kjer se pojavijo vse informacije od dosega, ki ga imate na voljo, koliko je polna baterija, koliko se porablja, vozni profili izbirate lahko med Eco Plus, Komfort in pa sport. V sport so seveda tisti pospeški še najbolj zanimivi pa brutalni, to bomo probali malo kasnej. Potem pa se pomaknemo tukaj na tale sredinski greben, ki je meni zelo všeč. Zdaj, pri vseh električnih avtih se opazi, da tukaj spodaj ni tistega grebena za menjalnik, ker ga pač enostavno ne potrebujete in je tukaj ena ogromna površina za odlaganje, tukaj praktično lahko odložite tudi po moje 4 velike steklenice. Mene tale del malo spominja na Mercedes s temle naslonom za dlan. Potem pa tukaj seveda gumbi za upravljanje menjalnika, zraven tak žepek zapolnjene telefona, ki je v bistvu zelo fajn, ker tukaj praktično telefon nima kam odleteti. Seveda paket za kadilce in pa potem ogromno enih tipk za vozne profile, ogrevana sedeža, ogrevan volan in pa tudi hlajenje sedežov ima tale Hyundai. Tale osrednji infotainment sistem je sicer narejen iz piano plastike, kar je zelo slabo za prstne vtise, ampak to se da na hitro obrisati, pa je v redu, ker zgleda pa zelo lepo. Tale spoden del je za upravljanje klimatske naprave, tukaj zgorej pa seveda vse pomembne stvari, od navigacije, radija, Apple CarPlay povezljivost in pa seveda tudi ta glavna stvar pri tem električnem avtu, vsi parametri, vse informacije glede vaše baterije, porabe, dosega,
koliko kilometrov lahko še naredite, tudi na mapi vam kaže, kakšen je v bistvu vaš teoretičen doseg in pa vse zadeve, da vam pač olajšajo uporabljanje tega električnega avtomobila. Zdaj pa še par informacij in številk, ki v bistvu zanimajo vsakega, ki se odloča za nakup električnega avta. Tale Ioniq po VLTP-ju zmore do 330 km z enim polnjenjem, baterija ima v bistvu kapaciteto 38,3 kWh in pa tale elektromotor, ki ga poganja, zmore kar 100 kW. To pa v sport načinu izgleda takole nekako. Dobro potegne, pa tudi kar dolg časa traja v bistvu, da ta moč začenja malo pojenjati. In recimo v razmerah, ki so danes, ki sploh ni toliko vroče, še toliko dlje traja, da se baterija sploh začne pregrevati. Pa še takrat se v bistvu spredje odprejo pa tiste elektronske lamele in pripomorejo k hlajenju. Zdaj, za tiste, ki ste se že odločili oziroma ste že naredili kalkulacijo, da se vam nakup električnega avta splača, je pa tukaj še par tistih stvari, ki vas bodo pri tem avtu sigurno prepričali. Tako, kot sem že prej omenil, je ta avto res izredno bogato opremljen. Od teh varnostnih pomagal je tukaj še parkirna kamera, nadzor prečnega prometa, pa tako, kot sem že rekel, radarski tempomat, nadzor sprednega prometa, blind spot assist, lane assist, praktično vse, kar si tukaj želite. Pa tudi tiste, ki jih mod prekomerna rekuperacija oziroma zaviranje, ki spustite stopalko za plin, se tukaj v bistvu lahko nastavi kar 4 različne stopne rekuperacije. Prva je praktično čisto izklopljena, potem pa še 3 jakosti do najvišje možne. Ampak s tem se načeloma tudi prehran pri zavorah, ker se praktično ne obrabljajo, in pa seveda še vse ostale stvari, tako kot sem že prej omenil, notranjosti, od ogrevanih sedežev, hlajenih sedežev, volana, premijsko ozvočenje, samo zatemnitveno ogledalo. Pač tukaj je opreme res malo morje in tudi v teh barvnih kombinacijah je tale notranjost res tako malo bolj luksuzna. Pa če se pomaknemo zdaj naprej še k vozni dinamiki tega avta, zaradi nizke pozicije baterij je tudi težišče izredno nizko in tudi vijuganje po ovinkih s tem avtom je v bistvu prav zabavno. Pa tudi samega udobja ne manjka, takole za po kakšnih malo luknastih cestah res lepo požirati udarce. Evo, električnega smo na hitro testirali, zdaj pa je tukaj za mano na vrsti še hibridna različica Ioniqa.